Jazz, pa predvsem eksperimentalni jazz, kot sem ga delal, ni še to razvit pri nas, tako da sem opustil in sem šel v eksperimentalno narodno zabavno glasbo. No, da... Lahko pričakujemo morda konkurenco v Celju, noč valičev? Noč veselih valičev. Noč ja, vedno mora biti predivnik. Ja. Vid Valič nam bo namreč predstavil svoj nov album, namreč tokrat ga je zaneslo v narodno zabavne vode. Naslov albuma je Ko raztegnem meh, se sliši deklic smeh. Ne? Zdaj, katera pesem vid bo po tvoje doživela najboljši odziv pri poslušalcih? Polka, v gmajni ti bom štrudel rezal, ali valček, ne pojdem več nikamor brez oslička. Ta zadnja je osebno izpovedna, kaj ne, David? Ta zadnja, ja, ta zadnja. Ta zadnja. Ja, jaz mislim, da... Ne pojdem več nikamor brez oslička. Tako, ja, ja. Tako. To sem tudi sam napisal. Ostale so mi pisali znani slovenski... Kaj je zdelo čez poletje? Od 9 do 10. In Denis Avdić. Na Radio 1.